No, Tomaž, danes gremo pa na Privalo, skozi Bornove tunele. Ko me čakam, posebno te tunele. Ja, ful je dobro, rajte gremo. Hiking. Evo, tukaj se pa začne kaj zanimiva pot. Kaj lepa, jaz sem takja. Ja, pa še so lepe barve se. Pa še sonce. Boj. Oj. Da bomo imeli čist dan in bomo lahko tudi posneli, drugače ne bi šlo. Ne, zdaj gremo pa kar noter. Tako, tole dan naredi, tako na mesto pa res. Evo, da je okan. Gremo na prvi tunel. Koliko je še tjaša? Jaz mislim, da še malo. Zdaj smo že proti koncu, tako da je že zmatran. Ne, ne bomo zdržali nekako. Evo, gremo. Okay. Zmatran. Evo, gremo od Roblekovega doma na Begunjščico. Končno sonček. Kaj plavaš? Jelen, ni mi žal.